Na tekmovanju v Montgomeryju v ZDA so v konkurenci 600 profesionalnih gasilcev iz vsega sveta naši fantje v štafeti osvojili prvo mesto in postavili nov svetovni rekord. Bravo! Ampak, vsaka dobra zgodba ima en ampak, meni žal. Rekorda jim niso priznali, ker, in to je uraden dopis, ne bi prehitro štartali. Po pregledanih videoposnetkih je bilo jasno, da to ni res, a pa vas zanima, komu je bila podarjena zmaga? Američanom! Jasna stvar, spet kuhna. Pač Američani morajo zmagati, pa tudi čez golfijo. Ampak naši hrabri fantje se ne sekirajo, ker se zavedajo, da bo še velik priložnosti za zmago. Je pa res, da imamo Slovenci eno disciplino, ki nas pa res ne more noben uničiti. To je gasilska veselica. In kaj bi se zgodilo, če bi na gasilsko veselico prišel ameriški ansambl gasilcev? Band bi odšpilil šele prvo rundo, Američani bi pa že ležali v lastnem kozlanju. In pol bi jim pa naši fantje upravičeno rekli, sorry fantje, prehiter ste štartali. Te smo mi neusmiljeni. Počasi prihaja k koncu oktober, svetovni mesec vegetarijanstva. S Paul McCartney, Ozzy Osbourne, Brad Pitt, to je samo nekaj znanih imen, ki prisegajo na vegetarijanstvo, ki je v zadnjih letih vse bolj popularno tudi pri nas. Kdo ima bolj prav? Vegetarijanci, ki so prepričani, da je mesojedstvo zločin nad živalmi, ali pa mogoče mesojedci, ki jim vračajo, da so tudi rastline živa bitja in da dihajo in da imajo žurke. Na enem bregu so se tokrat znašli ljubitelji mesnih, na drugi strani pa sojinih polpetov. Na katero stran se boste postavili vi? Glasujte na izberistran.si. Hvala za ogled. Ne pozabi pa tudi na oddajo Ta teden z Juretom Godlerjem ob četrtkih ob 22. uri na Planet TV. Hej, tujec! Polajkaj nas na Facebooku, posledi nas na Twitterju in naroči se na naš YouTube kanal.